Prospan je prav posebno zdravilo pri kašlju, ne le da je zdravilo in ne le da je naravno zdravilo in najpogosteje izdano naravno zdravilo pri kašlju na svetu, tudi pri nas, ampak gre za zdravilo, ki ima dva pomembna sočasna učinka. Prvi je to, da prospan omogoča lažje izkašljevanje nabrane sluzi v pljučih, ki je največkrat posledica take akutne okužbe, sezonske okužbe. In tako nabrano sluz z prospanom lažje skašljamo, lažje tako očistimo pljuča. Ampak ta učinek bi bil premalo, zato ima prospan dodan še en učinek, ki ga po naravni poti omogoča. In to je, da nekoliko popusti krč zakrčenih sapnic. S tem pa pravzaprav, lahko rečemo tudi na nezaznaven način, lažje zadihamo in kašelj je kot kombinacija obeh učinkov manj intenziven. To pomeni, da s prospanom ne blokiramo kašelj, ker največkrat res ne bi bilo niti pravilno, ampak z prospanom kašelj tako olajšamo, da počasi mine po naravni poti. Ga ne blokira, ga pa znatno olajša. Farmedika, vaš partner pri zdravju.